zgolj 10 dneh smo na novo postavili oziroma zgradili in postavili 56 postelj za COVID pacijente oziroma v primeru večjega števila je možno te kapacitete na tej lokaciji razširiti celo do 100 pacijentov. To, da smo ta projekt realizirali v 10 dneh, je seveda nek nov standard, nek nov presežek, ki je odraz situacije, v kateri smo se znašli. Izkoristil bi priložnost in se seveda zahvalil vsem sodelujočim. Na prvem mestu izvajalci. Izvajalci so delali na lokaciji 16 ur dnevno, polagali tlake, vlekli inštalacije in vsa ostala dela. Potem potrebno se je zahvaliti tudi mestni občini Ljubljana in pa gospodarskemu razstavišču, ki sta priskočili na pomoč s postavitvijo panelov, ki pomembno delajo ta prostor racionalen in uporaben. Ne bi bilo današnjega dogodka tudi brez pomoči slovenske vojske in civilne zaščite. Oba dva deležnika sta priskočila na pomoč kliničnemu centru takrat, ko je bilo največ oziroma najbolj potrebno. Hkrati pa seveda gre vsa zahvala ekipi kliničnega centra Ljubljana vsem, tako zdravstvenim ekipam kot vsem podpornim službam. Verjamem, da klinični center Ljubljana, odkar obstaja in kar deluje v taki sestavi, še ni imel tako dobre, tako konzistentne in učinkovite ekipe, kot ima danes. Tako da iskrena hvala. Da zaključim, morda ni čas za to, da bi širili malodušje, čas je za pozitivno energijo in to sporočilo današnjega dne je, da skupaj zmoremo, da moramo širiti dobro oziroma pozitivno energijo in da smo lahko tudi v naslednjih dneh kljub situaciji optimistični. Lahko še samo vprašam, kdaj boste, oziroma kdaj boste že pripeljali bolnike v te prostore, kjer smo mi zdaj? Prostore, katere danes odpiramo, bomo seveda v najkrajšem možnem času namenili bolnikom, praviloma pa prvi pridejo danes na lokacijo. Se ve, koliko približno, koliko teh bolnikov? Seveda to je odvisno od potreb. Če bo, zagotovo pa se mora tudi tukaj osebje v novih pogojih za novimi procesi natančno soočiti, tako da tudi to je pomemben faktor, kajti ne smemo dopustiti, da bi kakršnakoli nova okoliščina botrovala kakršnemokoli slabemu izidu ali slabi praksi, zato bomo postopno skupaj z ekipo, se pravi samo na podlagi dejanskih strokovnih dejstv in pa strokovnih odločitev. Zdaj, prednost te lokacije je seveda, da je neposredno v bolnišnici. Na ta način je vsem COVID pacijentom, ki bodo zboleli, moč omogočati vso diagnostiko, tako rentgensko kot ostalo, kot tudi ostale postopke zdravljenja, operativne postopke in nove tehnologije. Po drugi strani pa imamo na tej lokaciji tudi zagotovljeno vso prehrano, vso čiščenje, zbiranje odpadkov na primeren način in hkrati tudi seveda logistiko, kajti če se enemu od pacijentov poslabša zdravstveno stanje in rab intenzivno zdravljenje prvič, kot je že povedala profesor Lejkova, bo tudi na tej lokaciji možno nadgraditi zdravljenje in celo nadaljevati kot intenzivno zdravljenje, po drugi strani bo pa 50 metrov proč v istem nadstropju intenzivno enoto COVID, kamor lahko seveda brez potrebne oziroma posebne logistike premestimo tega pacijenta. Poleg tega so tukaj tudi vse inštalacije, kisik, prezračevanje in ostalo, tako da z tega vidika je to najbolj optimalna rešitev za Ljubljano in Slovenijo, ki se je lahko zgodila. Se pravi, imamo v načrtu planiranih 6 con, vsako od con je praviloma možno namestiti 25 plus kakšnega
pacijenta v zase locirano enoto. V primeru dodatnih potreb pa je v vsako enoto možno dodati vsaj še enega pacijenta, tako da je možno podvojiti kapacitete. Dve coni sta, tri pa bodo se še delale zdaj naprej, prav sem razumela. Dve cone sta, štiri, štiri pa nadaljujemo za gradno in jih bomo sukcesivno v naslednjih dneh predajali zdravstveni stroki, da bo pač z vso to opremo in infrastrukturo seveda oskrbela COVID pacijente. Je pa zelo pomemben tudi razmišljanje, se pravi, mi smo v to šli zato, ker smo videli razvoj epidemije. V kliničnem centru to dnevno zasledujemo, kaj se dogaja in hkrati ne, tudi vidimo v tem dodano vrednost v izhodu, se pravi, izhodna strategija iz epidemije. Ne smemo pozabiti, da tudi, ko bo enkrat tega konec, oziroma ko bomo dosegli vrh, bo čim prej potrebno ponovno pristopiti nazaj k izvajanju vseh storitev v najširšem možnem pomenu in zagotoviti vsem prebivalcem Slovenije vse možne storitve, hkrati na ta način dostopnost do zdravstva in obvladovati čakalne vrste. In to je tudi eden od pomembnih dejavnikov oziroma načrtov, ki bo to omogočal. To pomeni, da ko dosežemo vrh in ne bo več število COVID pacijentov raslo, se pravi potrebe po hospitalizacijah, bomo iz drugih lokacij, ne, znotraj kliničnega centra, premeščali pacijente na te lokacije in te lokacije, ki so zdaj obremenjene za COVID pacijenti, namenili nazaj dejavnosti, ki so jih izvajali pred epidemijo. Prav, govorimo tudi že o izhodni strategiji, seveda pa še enkrat poudarjam, najprej moramo doseči vrh, ki ga pa še nismo. Ko bodo vsi v prostoru urejeni, bo praviloma 150 mest za posteljne enote, kot sem pa rekel, bo pa vsako posteljno enoto možno podvojiti, govorimo o navadnih posteljah, hkrati bo pa na eno enoto možno tudi zagotoviti intenzivno posteljo. Prav, dejansko 150 do 300 postelj, oziroma če bi vse spremljali intenzivno enoto, 150 intenzivnih postelj, ampak tega ne predvijemo, da bi vse intenzivne enote naredili tukaj, samo če bo šlo preko vseh naših možnih resursov, enot, ki jih imamo znotraj kliničnega centra, potem tudi na tej lokaciji, seveda intenzivna enota, kjer pa pride ena posteljna enota, ker je več opreme in vsega okrog ene postelje in tam pa ni možno podvajati. Moramo vedeti, da ti prostori ne, so 12 let čakalna finalizacija oziroma na realizacijo in naši zaposleni, ki delajo v težkih delovnih pogojih, predvsem v enotah intenzivne terapije, so 12 let čakali na to, da pridejo v nove, boljše prostore. S tem, ko smo postavili COVID enoto v teh praznih prostorih, ki 12 let čakajo na finalizacijo, seveda se nismo odrekli viziji kliničnega centra in še vedno velja, da ko zaključimo z epidemijo, nadaljujemo strategijo in na tej lokaciji postavimo 44 enot intenzivne terapije in 4 operacijske dvorane. Kar se tiče same situacije, glede števila bolnikov v kliničnem centru, je pravzaprav so trenutno zasedene skoraj vse postelje, ki so namenjene bolnikom s COVID-om. In minimalna rezerva je še v intenzivnih posteljah, vendar morate vedeti, da se zdravstveno osebje trudi in pač skrbi za to, da grejo do bolniki tudi domov, takrat, ker je za to čas, skratka, da kar nekaj čas, kar ves čas nekje delamo, tako da nam ni povsem zmanjkar postelj. Se pa kaže potreba po večjem številu bolniških postelj in to bo nekako ta oddelek dopolnjeval. Zelo verjetno bo treba tudi nekaj postelj opremiti kot intenzivnih postelj. Čeprav so ljudje že utrujeni, čeprav delajo preko tega, kar nekako smatramo za običajne obremenitve, sem pa prepričana, da bodo zdravstveni delavci dali popolnoma vse od sebe, da poskrbijo za bolnike in da noben bolnik ne bo ostal brez potrebne oskrbe. Morate vedeti, da tisti, ki bo danes dokazan, a ne, bo rabil bolnico verjetno čez nekaj dni, intenzivno posteljo pa čez 10 dni. Zato je zmeraj malo zamika med številom sveže dokazanih okužb pa med potrebami bolnišničnimi. Ta hit mislim, da ni kakšnih problemov z opremo, ne z osebno varovalno, ne z drugo opremo. Seveda je ta oprema pač
če bodo zelo velike potrebe, bodo lahko nastale težave, ampak sem prepričana, da jih bomo sproti lahko reševali. Dobili smo zgodovinsko priložnost, da v teh fantastičnih prostorih poskrbimo za naše COVID bolnike in to v času, ko se trese zaradi epidemije cel svet. In zdaj je za te prostore potrebujemo tudi vrhunske kadre in sem prepričana, da če tudi so naši kadri zelo obremenjeni, da bojo z veliko entuzijazma delali v teh prostorih in da bojo izkušnje iz tega obdobja njihovega poklicnega življenja nosili se seboj vse življenje. V tem pogonu, ki zdaj nastajamo, bojo morali sodelovati vsi zdravniki, ne samo tisti, ki so že specializirani za to vrstne bolezni, tako da že poleg infektologov in internistov, ki so zasedeni na mnogih drugih COVID-enotah, zdaj le bomo vključevali in sekundarije z opravljenim strokovnim izpitom. Poleg tega prihajajo tudi nevrologi, kirurgi, svojo pomoč so ponudili tudi ginekologi. Glede na razmere bo vsaka roka in vsako znanje lahko koristno, tako da bomo vključevali po potrebi vse zdravnike širokega nabora specializacije, če bo to potrebno. Ta trenutek je res pomembno sodelovanje slehernega zaposlenega v naši bolnišnici. Sleherni je pomemben in dragocen. In to se vsi zavedajo, vsi sodelujejo konstruktivno, se med seboj povezujejo. Seveda pa, kot smo že večkrat slišali, kader je naš največji izziv, tako zdravnikov kot medicinskih sester je premalo, vendar mi kljub vsem tem izzivom zagotavljamo kader, prerazporejamo kader izvajalcev zdravstvene nege iz različnih oddelkov na te novo vzpostavljene oddelke za zdravstveno obravnavo COVID pacijentov. Vemo pa vsi, da UKC Ljubljana ohranja tudi številne druge dejavnosti. Tam potrebujemo tudi medicinske sestre, tudi zdravnike. Tako da res izjemno sodelovanje slehernega, za kar bi se vsem iskreno zahvalila. Zaposleni so pripravljeni narediti vse, da bomo ohranili življenja, da bomo udejanjili naše tako profesionalno poslanstvo, kot tudi poslanstvo UKC. Tako vprašam, kaj ja, kader v bistvu bomo prerazporedili. Danes je prišlo 20 medicinskih sester, ki bodo pričele s delom. Ne? Nekaj je treba spoznati tudi prostor, novosti v postopkih in procesih dela. Tako da sproti pravzaprav dan za dnem, ne, kader prerazporejamo. Največja težava pa so tudi naše karantene, kajti zbolevajo tudi zaposleni. Z velikimi napori smo prepričani, da bomo to obvladali in obvladovali. A kader je že usposobljen ali potrebuje pa še dodatno izobraževanje za skrbnike? Kader se je nekaj že izobraževal, potrebno je pa še dodatno izobraževanje. Toliko entuzijazma, pozitivne energije, moči, ljubezni, ne, do dela, do pacientov, do cilja je res v zadnjih mesecih v naši bolnišnici pogosto zaznati. Ljudje so pripravljeni, delajo, res delajo, maksimalno dajejo od sebe. Tako da smo res ponosni na vse.